Terminal 12 je osrednje pristajališče in vzletišče večinoma za mednarodne polete znotraj Evropske prestolnice kulture. Vrhunske gledališke predstave, presežni projekti na področju vizualnih umetnosti, koncerti, neko izjemno mednarodno dogajanje. Na Terminalu 12 bodo vzletali in pristajali tiste produkcije, ki so na nek način presežne, zato kar bo Maribor in vsa ostala partnerska mesta na nek način določevalo tudi, ko EPK-ja več ne bo. Umetnost je tista, ki odpira horizonte, ustvarja nova delovna mesta in pa sili vse vpletene k nekem novem načinu bivanja. Še malo bom postal pridigar. Program Terminala je v bistvu nastal v pol leta, kar pomeni, da v primerjavi z drugimi evropskimi prestolnicami ni bilo časa delati napake. No, okej, hvala. Ja, kar ti začni, pa bom jaz pa dodal, če bo treba, ja. Izpostavila bi recimo 4 takšne nenavadnosti. Ena predstava je cirkuška predstava, ki sta jo režirala Matej in Peter Forman, ki sta dvojčka sinova režiserja Miloša Formana. Potem bi recimo omenila še predstavo, ki prihaja iz Amerike, New Burlesque. To je skupina vročekrvnih deklet. Potem bi recimo lahko omenili tudi veliki gledališki spektakel romunskega režiserja Silvija Porcareteja, Faust. Mogoče bi omenili še to Versajsko akademijo, a ne? Slovenski program je nastajal v dialogu in bo ves čas v dialogu s tem tujim programom. Na ta način mislim, da bo nastal en izjemno zanimiv, živ zemljevid ali pa nek atlas sodobne umetnosti. Mogoče bi pač izdvojil Vojno in mir. Potem Črne maske. Serijo predstav v SNG Maribor in pa celo paleto drugih odrskih dogodkov, od premier Beton tanca. Od premier Knapa. V mednarodnih koprodukcijah, do manjših predstav, do iniciativ v Mariboru, kot je Plesna izba, iniciativ v Murski Soboti, kot je Fronta. Skratka, mislim, smo na vse. Polje klasične glasbe je zelo raznoliko, hkrati pa tudi zelo zaokroženo. Med presežki je gotovo Festival Maribor. Njegov umetniški vodja je Richard Toneti, violinist, komorni glasbenik avstralskega porekla, karizmatična osebnost, ki vedno znova preseneti z novitetami, s praizvedbami velikega formata. Mednarodno zborovsko tekmovanje, ki ima v Mariboru 10-letno tradicijo in poteka bienalno v slovenskem in mednarodnem merilu, bo v letu 2012 ponudilo novo poslastico
in sicer veliko tekmovanje za Grand Prix, Opera Orfej. Poznorenesančnega skladatelja Claudia Monteverdija bo v Sloveniji izvedena prvič. In sicer v študentski izvedbi 3 umetniških akademij, Akademija za glasbo, AGRFT in ALU. To bo sodobna izvedba baročne opere, njena prva izvedba bo na Ptuju. Hugo Wolf, oživljen izven preteklosti, je projekt Slovenj Gradca. V katerem bo splet multimedijskih dogodkov in krepitev identitete rojstnega mesta Huga Wolfa po rodu Slovenca. To je že preveč, če vse naštejem, ne? Za pogledati bo ogromno zadev. Razstava približno 300 originalnih del iz zbirke Tate Gallery iz Londona. Je prvič v zgodovini ta prava blockbuster razstava. To je gotovo nekaj, kar še nismo gostili. Pridejo Cézanne, pridejo Degas, Picasso, Miro in vse ostale zvezde 20. stoletja. Dobro. Drug projekt, ki bi ga izpostavila, je arhitekturna inteligenca. To je arhitekturni projekt, ki je proces. Se pravi, profesorji iz prominentnih arhitekturnih šol po Evropi in izven Evrope bodo s svojimi študenti razmišljali o Mariboru čez 100 let. Rezultat je razstava, je knjiga in pa nato neka virtualna podoba Maribora v 22. stoletju. Tretja razstava je primerna predvsem za komunikacijo z javnostjo, z publiko, ki ni navajena vstopa v galerijo, fotografska razstava. Ki pa je v bistvu istočasno tudi fotoreporterska. Robert Capa, legenda, madžarska legenda, ki je sledil skozi objektiv kamere 5 vojnam. In jaz mislim, da so prav zgodbe, ki jih bo umetnost pripovedovala, tiste, ki nas bodo vse skupaj mogoče premaknile drugam ali pa popeljale nekam dalje. Prepričana sem, da bo kar nekaj takšnih projektov, ki jih drugače v Mariboru nikoli ne bi bilo. Najpomembnejša trajnostno naravnana zadeva, ki se bo zgodila v Mariboru 2012, je nova galerija, ki jo odpiramo septembra ali oktobra naslednje leto. Bravo.